Aleš, kaj je šola čustvene zrelosti in kaj je njen namen? Zato sem se odločil z namenom, ker sem v teh letih spoznal, da glavna stvar, ki jo ljudje danes najbolj potrebujemo, je višja čustvena zrelost. Predvsem zaradi tega, ker smo dosegli bistveno višjo materialno zrelost. Dosegli smo bistveno višjo zrelost tehnologije, ki pa ji ne sledi dvig čustev oziroma ne znamo uporabiti tehnologijo pa pomoč sodobnega, recimo, možnosti družbe ali pa strojev in podobno, da bi uporabili tehnologijo za to, da bi imeli lažje življenje in bi potem v bistvu lahko imeli bolj močna, čista in jasna medsebojna čustva. Tako do sebe, kot do partnerja, kot do drugih ljudi in seveda tudi kot do otrok. In ta pomanjkljivost ali pa neprimerna čustvena zrelost vodi tudi v to, da nevede zlorabljamo tako sebe kot druge, kot tehnologijo in s tem v bistvu ustvarjamo, namesto da bi zmanjšvali nemoč, jo v bistvu povečujemo, kar pa seveda vodi v kronične probleme. Ja, zdi se, da je čustvena zrelost kot neka magična sestavina, ki reši marsikatero težavo. Zakaj je tako ključna veščina v življenju? Ključna je predvsem zato, ker so čustva tista energija, s katero lahko vplivamo na sebe in na druge. Pač na živo in neživo. Naravo, na druge ljudi. In čustva so v bistvu edini način, da se vedemo kot živ sistem, da smo živi. Ker čustva so tisto, kar nas dela aktivne, čustva so tisto, kar nam omogoča, da ko nas nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje, se primerno odzovemo in dosežemo spremembo, ali pa ko si nekaj želimo ali pa nekaj potrebujemo, da s svojim vedenjem, s čustvi dosežemo potrebno. In seveda iz tega sledi, da so čustva kot tisto osnovni vir živosti pa življenja, ki omogoča življenje, je potrebno imeti pa tudi primerno čustveno zrelost, da lahko s čustvi delujemo na način, da nam čustva koristijo, ne pa škodujejo, in da nam čustva, da naša čustva lahko koristijo tudi drugim, ne pa da drugim škodujejo. Ker osnovna logika primerne čustvene zrelosti po AEQ metodi je, da ne pustiš, da te drugi spravljajo v nemoč in da sam drugih ne spravljaš v nemoč. Seveda tukaj govorimo kronični nemoči, ker moramo ločiti med akutno pa kronično nemočjo. Akutna nemoč je tisto, ko si nekaj želiš ali pa nekaj potrebuješ, pa tega ne moreš narediti. Si nemočen, ker si pač, ne vem, ne znaš, si premejhen, si preslaboten, nisi dovolj pameten, nimaš določenih sposobnosti ali pa veščin in te nekaj, recimo, če si predstavljaš, ko si star 2 leti, te ena navadna kljuka na vratih dela nemočno. In si akutno nemočen. In ti to recimo sproži, dvigne ti dopamin in v bistvu iščeš rešitev, opazuješ, kako s kljuko ravnajo odrasli ali pa starejši od tebe, in se počasi učiš in v določenem trenutku, ko si star 2 let pa pol ali pa 3, ti prvič uspe odpreti vrata, tako da jih potegneš za kljuko. In potem se tvoja akutna nemoč spremeni v moč. In si zadovoljen, si vesel, začutiš pol serotonin, oksitocin in s tem v bistvu se učiš. In to učenje ti, in tudi za samo učenje, da je kvalitetno učenje, potrebuješ akutno nemoč, ker ti da motiv, ki je potreben za to, da greš v proces učenja, ki je pa neprijeten večinoma, zahteven. Zdaj, tukaj govorimo o kronični nemoči, se pravi o nečemu, kar te moti, ovira, ogroža in omejuje, ti pa ne moreš spremeniti tega ali pa ne znaš organizirati, vzpostaviti okoliščin, v kateri boš dosegu, da ti bojo drugi ljudje pomagali iz te nemoči in da bo šel ven iz kronične nemoči. In ta
In raven čustvene zrelosti je tukaj ključnega pomena, da ti omogoči, da najprej sploh definiraš, kaj je, ali si v kronični nemoči ali nisi, potem zakaj si v kronični nemoči in potem kaj bi rad sploh dosegel, ker recimo za učinkovito reševanje problemov je najbolj važno, da sploh določiš, kje bi rad bil ali pa kaj bi rad dosegel. Ne, kje si, ampak ker že to, ko se zavedaš, nočem več biti tako, rad bi bil tako, ti to da v bistvu dopamin pa moč, da najdeš problem, da problem rešiš. In neprimerna, preniska čustvena zrelost je pa vedno povezana in odvisna od senzorne amnezije ali pa od senzorje odtujenosti. To pa pomeni, da se oseba ne zaveda, kje je, pa kako je in seveda potem tudi ne more določiti, kaj bi rada in potem ne more niti določiti, kaj ne zna, kaj ne more, kaj ne sme, pa bi morala, hotela ali morala smeti in se zatakne v kronično nemoč. Zdaj, v šoli čustvene zrelosti si vpet v 4 zaporedne IQ programe, to je nekje 5 mesecev aktivnega delanja IQ vaje vsak večer. To zveni precej naporno. Kakšna je nagrada, zakaj je to koristno? Nagrada je višja čustvena zrelost. Ne. Zato je tudi šola za čustveno zrelost. Kaj je tako, najvišjo čustveno zrelost, ki jo lahko IQ nekom da ali omogoči, se dobi v šolanju za učitelja IQ metode. Ali pa IQ dihanja, ali pa IQ odnosov. Zdaj, kaj loči učitelje, IQ učitelje od ostalih, je ta, da IQ učitelj lahko in zna učiti IQ vaje, ter razlaga IQ principe pa teorijo drugim ljudem. S tem, ko ti učiš druge ljudi, moraš sam dajaš na konstantno preizkušno raven lastne čustvene zrelosti in ko učiš druge ljudi, konstantno opažaš, kje imaš svoje SMA pa SMO in kakšna je tvoja čustvena zrelost in si konstantno pod zavedanjem in motivom, da bolj, ko boš dvignil svojo čustveno zrelost, bolj boš lahko pomagal sebi in drugim. Zdaj, šolanje za učitelja IQ-ja je za mnoge ljudi časovno ali pa finančno nedosegljivo. Zato sem videl, da manjka ena umestna stopnja. Ker imam programe, na katerih učim v 30 dneh, ki omogočajo določen dvig čustvene zrelosti na določenem področju, pač odvisno od tega, kak program je. Potem pa ni bilo nič, pa je bil pa šolanje za IQ učitelje. In je ta razkorak med tem, kaj vam da program, pa med tem, kaj vam da šolanje za IQ učitelja velik in je manjkala ena umestna stopnica. Sprav za nekoga, ki ne rab tako čustveno, saj začasno ne rab dvigovati čustveno zrelost na nivo, ki ga, recimo, na katerega ga dvignejo učitelji IQ metode, ali pa dihanje, ali pa odnosov, krati je pa bi rabu ali pa bi želel imeti višjo čustveno zrelost, ko je pa dobi lahko na programu. In ko sem pač razmišljal o tem, kako to, kaj dejansko bi moral nekdo dobiti v taki šoli za čustveno zrelost, je glih to 4 programe. Spravo, v prvem programu dviguješ lastno čustveno zrelost, se učiš, to je program za dvig čustvene zrelosti, ki spreminjaš odnos do razumevanja in odnos do sebe. Pa mu sledi program za partnerske odnose, kjer v bistvu dvig čustvene zrelosti, do katerega pride v programu za čustveno zrelost, mu dodaš boljše razumevanje, spoznanje in vplive na partnerski odnos. Se pravi, urejuješ odnos do boljšega sebe v obliki partnerja. Ali pa greš v spoznavanje in razumevanje, zakaj je pomembno, da partnerja v bistvu imaš, ker je današnje življenje tako kompleksen in da ima toliko možnosti in ima tudi toliko zahtev, da ga je sam zelo težko živeti.
In potem vedno pride do vedno večjih kroničnih negativnih posledic, da si sam. In na tem programu v bistvu se naučiš razumeti, kak ne bi partnerski odnos v bistvu funkcioniral. Naučiš se razumeti teh 5 osnovnih AEQ korakov za boljši partnerski odnos. In jih znaš potem tudi v praksi uporabiti vedno bolj točno in imaš pa vedno boljši partnerski odnos. Potem sledi program za izboljšanje odnosa z otrokom. Ker, ko imaš enkrat partnerski odnos, ustvariš boljšo verzijo sebe. Sprav, sebe projiciraš v prihodnost, si daš novo možnost, dobiš nov poizkus, recimo tem tako. In potem lahko ti kot starš, ki se zaveda svojega otroštva pa svojega življenja, lahko pomaga svojemu otroku, da on ustvari boljšo verzijo svojega otroštva pa svojega življenja in s tem ti napreduješ v višjo razvitost in se projiciraš v prihodnost in dosegaš na nek način, poskušaš saj biti nesmrten. Božji, kakorkoli tako obrnemo. In ne, na tem programu se v bistvu poučijo udeleženci, kako odnos do otroka vpliva na otroka. In kako pol ta vpliv na otroka vpliva tudi na tebe kot na njegovega starša. Potem pride pa še četrt program, kjer se pa v bistvu učiš urejanje odnosa s svojim staršem. Se pravi, na tretjem programu, program za urejanje odnosa z otrokom je, da se učiš urejevati svojo prihodnost, pa razumeš, kakaj ne bi bila tvoja prihodnost. Na četrtem programu, kjer je urejanje odnosa s svojim staršem ali staršema, se pa učiš ukvarjati s preteklostjo. In v bistvu vidiš, kako so tvoji starši vplivali na tebe in kako ta vpliv staršev na tebe definira tvoj odnos do tvoje sedanjosti in tvoje prihodnosti. In razviješ v bistvu skozi vse 4 programe, če jih narediš enega za drugim, si pod dovolj dolgim in konstantnim pritiskom in vplivom strani mene, ki vodim to šolo za čustveno zrelost, da pride potem v teh 5 mesecih že do toliko konkretnih sprememb in ima oseba toliko podpore, ki na teh programih, ki zmanjšajo vpliv njene podzavesti na življenje, pa povečajo vpliv njene zavesti na življenje, da v tem času vidi že konkretne spremembe, ki dajo potem seveda pa tudi potrditev in motivacijo in povečajo verjetnost, da potem, ko bo zaključila šolo, ostane na tej poti, da konstantno vsakodnevno malo zavestno spreminja svoje življenje na tistih področjih, za katera spredvidi, začuti in razume, da jih podzavest ne zna handlat optimalno. Imajo tisti, ki se prijavijo v šolo čustvene zrelosti, mogoče še kakšne druge ugodnosti? Zdaj, sama cena šole za čustveno zrelost je v bistvu enaka, kot da ste pač na 4 programih. Ni nič dražja, zaradi tega, ker greste pač v to šolo. Imate pa dodatno pomoč z moje strani, sploh v 3. in 4. programu, ki sta ponovadi, ki se seštevajo, se pravi, vpliv je kumulativen, prije do tega, da ima vedno več, da ima oseba vedno več spoznan, vedno več vprašanj, vedno več tudi recimo iztisk, kako, ker vidimo, ker pa po 3. pa 4. programu, ali pa v 3. ali pa v 4. programu, vidimo, koliko stvari bi lahko bilo boljš, pa niso. In takrat v bistvu imajo možnost imeti maile, se pravi mi pošiljati elektronska sporočila, 2 ali pa 3 na program, kjer gremo lahko v večjo globino ali pa v bolj individualno obravnavo in dobijo potem od mene individualno svet, mnenje, kako bi bilo primerno to narediti, ki pa seveda temelji tudi na tem, kako jih jaz vidim na samem programu, ko jih spremljam, kako se odzivajo na vaje in s tem v bistvu lažje vidim, kam jo v svoji globini, ter jim dam dodatno znanje, dodaten vpliv, da lahko bolj razumejo sebe in potem najdejo boljše rešitve in s tem na ta način ima ta šola
veliko večji vpliv na njih, kot če bi šli na 4 programe ločeno. Seveda dajo 5 mesecev, 6 večerov na teden, ker ni mala žrtev, ne? Je kar konkretno odrekanje, dobijo pa pol bistveno višjo čustveno zrelost, ki dejansko je kot tavžen troža. Pozitivno vpliva na vse stvari, sem seveda ne tako hiter, pa ne tako enostavno, kot bi mi želeli. Definitivno pa čist vedno pomaga in ko pol črto potegneš, recimo en let po tistem, ki si se vpisal v šolo, rečeš, se je splačal. Več informacij pa na spletni strani aiku.si. Hvala lepa pa nasvidenje.